ste vi tudi policijsko uro doživeli? Ja, smo, ja. In kak je bilo to? Ste kršli to? Danes je bilo tak, ne. Ob 8 so morali vsi biti doma. Edino kino, da boljše predstave, če sem ne ob 8, ne, če si hotel iti, kak je film, tedaj pa smo mi najrajše hodili, ker je bilo torej prepovedano, ne. Ali pa v teater, ko je bilo zvečer, si mogo imeti posebno dovolilo, posebno neke vrste potrdilo, da si je šel res tja in potem mogo hitro domov prid, ker so tudi starši bali, da bi kjerega lovili, da je po prepovedanem času, da jim po 8 ur je krok vodo, ne. Ampak največ naših razni drzni junakov si videl zunaj ravno po 8 uri, zato ker je bilo prepovedano. Pa ste imeli kako posebno protekcijo, jaz lekarje? Ja, smo imeli. Ampak to pri določeni profesori, ki so bili nam naklonjeni. Ja se dobro spomnim profesora Boško Damariniča, on je bil na prvi gimnaziji profesor telesne vzgoje. Ampak ob enem je bil trener, košarkarjev in ker smo mi pioniri trenirali, smo bili posebej čistlani in on se je družil z SD-ekari na tem EKU in najrajša sfera s tistimi, ki so bili že mladinci, pol pozneje člani. Ampak je rad vzel pionire. Mi pionirji smo se sveda štulili po rank listi med mladince in mladince med člane. In ta profesor je že skrbel, da smo mi lahko prisostovali pa poslušali učenim besedam starejših naših vzornikov. In kolikorkoli je bilo na izleku debat, najboljše je bilo ravno se strani taki profesor, ki nas smeli radi, ker tu je bila tudi vzgoja v nekem svetovnem nazorju in tak. In naš Ivo Štrakl, ki je napisal besedilo za sprejetje popevkov iz Leko, ta čas je nam še živel, ko je to promoviral, je tako lepo besedilo, bi vam ga prebral, pa tam je na almanahu napisano, da to bil je Ezlek, nam vsem, bi rekli, ena svetinja in to je tako lepem besedilo. In tak je bilo torej, ne, ko so vprašali profesori, ja, profesori so bili redki, tega, ki sem imenoval, profesor Boško Marinič, potem še iz druge gimnazije, je bil Stanko Legat. On je bil profesor telesne vzgoje, ampak je stremel, da je kakšne talente tu na SD-ku našel, ki so bili junaški, kajti vsi ti so imeli pol tudi veselje, ne zaradi predvojaške vzgoje, pa zdaj streljanje. In takrat je bil strelski šport zelo modern, pobojni, konc partizanščine je bilo in torej streljanje v tarče. In ta šport se je še dolgo vrsto let tudi zdrževal, je bilo tekmovanje zlate puši in tako naprej. In ta profesor Legat je tu najboljše dijake našel, take, in je povabil. In tako se je na drugi gimnaziji kar malo našla ena ekipa, jaz sem bil zraven. Smo imeli svojo strelsko družino, se je rekla, smo tekmovali, smo bili najboljši strelci v Sloveniji in tako prej. In zato je on rad hodil tu, da je torej neke skrite talente tu našel. Ostali profesori matematike, ne, oni niso marali SD-ekarjev, ker tu so bili glavni športniki, ljudje, ki jih je vse zanimalo. In pri profesori na splošno SD-ekarje niso bili priljubljeni. Če da se to zapravlja čas, da se frajerizem, v tistem času goji, to je bilo le bolj delavsko, ne pa neko frajersko vzdušje, tak. Samo ste pa tudi si zamenjevali skripte, zapiske, se ste bili pridni, a ne? Na izleku se bo je to dalo dobiti. Ja, seveda, seveda. Veliko naših, recimo je bil en Borut Istenič, moj sošolci, ko je ležal pred 3-4 meseci umrl. On je bil fenomen, imel je blazno memorijo in on sem vseh
športnih rezultatov nekako takoj naučil na pamet, enkrat je prebral, pa je vse veril. In on je te vse rezultate tu na SDEK-u, tako rekoč, stresal, kaj se včeraj en dan prej, kaj po celi Jugoslaviji športnega dogodilo. On je točno vedel, kako je Partizan s Crveno zvezo mnogo metrov špilo, to se bile špice, enasterice, najboljše. In tako naprej, bolj se tudi komentiralo. In seveda, to je močno znana tudi ta nogometna afera, ko so dobili dečki sračko, ko so prišli Maribor in potem niso mogli špilati, ker so vsi z zadnje strani držali, ker je naš kuhar moral nekaj note dati in pač, ne. Ampak ta isti nič, on je vedel rezultate, recimo pravi Ezel Ekar, ne samo v nogometu, v vsem. Vesel sem, ne, da so prišli tisti, da so prišli tisti, ki jim je nekaj do tega. Ne. Je pa žal v Mariboru vedno manj denarja in to se tudi vidi pri teh preditvah. Malo se proda, tista nebesna ne hodi sem. No, ti si z dušo, celo z Ljubljane je par, pa se spomnim teh zlatih časov. Mi smo se takrat nekako bolj družili, bolj razumeli, več tovarištva je bilo, ni bilo toliko denarja na kapitalistično, egoistično način zbranega, je bil bolj sistem skupnega, timskega dela. To se vidi tudi predvsej v tem druženju. Jaz sem vesel pač, ko se to srečujem z prijatelji, ki včasih ne vidiš par let, čeprav tudi nekateri v Mariboru živijo, sedaj pa pridejo. Imamo mi svoje goste, vedno bodo prišli.